Pomlad ne pomeni le prebujanja narave, temveč vseh človeških čutov. Združitev okusa, vonja, sluha in vida oživi vsako leto na festivalu Malvazija. Avtohtono istrsko sorto so tokrat slavili že 17. Sobota je bila v znamenju butičnih kulinaričnih užitkov. Kuharji iz hotelov Life Class, kjer je potekal tudi festival, so goste razvajali s tradicionalnimi jedmi obmorskega okoliša. Pristno vzdušje sta začinila tudi akustična glasba in odlično vino. Kot pravi francoski pregovor, je dan brez vina kot dan brez sonca. Sončno je bilo tudi nedeljsko popoldne v Portorožu, ko so slavnostno odprli festival Malvazija Žlahtni okus Mediterana. Prisotne so nagovorili organizatorji festivala in ostale ogledne osebnosti, za prijetno vzdušje je poskrbel trobilni ansambel Izola. Tudi letos so v okviru ocenjevanja Somelje Slovenije podelili nagrade za najboljše malvazije v kategorijah penine, sveže, zrele, macerirane in tiste s preostankom sladkorja. O posebnostih in lastnostih malvazije je spregovorila vinska kraljica slovenske Istre Sara Pfeiffer Pelicon. Malvazija je izredno vino. Da se ga kombinirati ogromno hrani. Postaja vsako leto bolj kvalitetna. Imamo tudi izjemne malvazije, suhe, s preostankom sladkorja, malo bolj zrela, macerirana. Popoldanski program je ponujal pestre izobraževalne vsebine. Ljudje so se lahko udeležili enoloških in kulinaričnih delavnic, kjer so spoznavali značilnosti zmagovalnih malvazij in okušali različne kombinacije jedi priznanih kuharskih mojstrov. Udeležence je razveselil pisan krožnik s sezonskimi šparglji, ki jih je začinila dobra kapljica. Že stari Grki so verjeli v trdno povezavo med vinom in glasbo. Večerna delavnica je bila posvečena prav temu sožitju. Njena izvajalka je poudarjala, da vsak okus malvazije zahteva svojo glasbeno zvrst. Udeleženci delavnice so okušali ta žlahtni okus Mediterana tako z močnejšimi kot z lahkotnejšimi toni. Novinarka in poznavalka vin Liljana Savioli pravi, da je malvazija zabavne narave. Divertente per me non vuol dire un divertimento stupido, vuol dire gioia. La Malvasia è un vino che dà gioia perché è caldo, perché è morbido, perché è fresco, perché è un vino d'estate, però è un vino anche d'inverno. Ponedeljkovo dopoldne je zaznamoval simpozij, na katerem so v okviru mednarodnega evropskega projekta Malvasia Tour Istra predstavili rezultate dvoletnega raziskovanja in preučevanja te sorte na slovenskih ter hrvaških tleh. Projektne aktivnosti so temeljile na analizi aromatik, iskanju razlik v vinu in v primerjavi tehnologij vinogradnikov. Vodja projekta Sanja Radeka o tem, kje v Istri lahko posameznik najde svojo priljubljeno malvazijo. Ono što proizvođač, prosječni konzument bi trebao znati, priključiti se na našu interaktivnu kartu koja je ništa drugo do Google aplikacija, znači preko svog mobilnog telefona i doći do odredišta, piti željeni tip malvazije. Ako imate preference ka svježem tipu, idete kod proizvođača koji imaju taj tip. Ukoliko ste ljubitelj desertnog ili zrelog vina malvazije, znači idete ka proizvođačima koji posjeduju taj tip vina malvazije. V osrednjem prostoru, kjer se je predstavljalo 60 razstavljalcev iz treh držav, se je v treh dneh zvrstila množica oboževalcev te rujne kapljice. Sam dogodek mi je zelo všeč. Ugotavljam, da je tudi veliko ljudi iz samega centra Slovenije, s tem, da mogoče bi taki dogodki bili večkrat na leto, ne samo enkrat. Malvazija je ženska in ženske smo ponosne, če spimo tudi eno dobro malvazijo. Da se kultura pitja širi tudi med mladimi, je bilo vidno na samem dogodku. Jaz sem se sicer udeležila tega predavanja o malvaziji, ki je bilo v bistvu zelo poučno, tudi recepti, pa kuhari, pa vse, kar je bilo predstavljeno, je bilo super. In kakšna je ta malvazija? Odlična, odlična, zelo dobro vino.
Sledilo je sladko razvajanje z izvirnimi sladicami, pravimi umetninami za oko in okus. Tako so na svoj račun prišli tudi največji sladkosnedi, ki so se ob tem osvežili z najboljšimi vini. Kuharski mojster Uroš Štefelin poudarja, da podpira vsako pobudo pri ohranjanju katerega koli izdelka ali sestavine, ki izvira iz Slovenije. Mislim, da samo na tak način, da najprej sami začnemo opozarjati na te zadeve, ki imamo res dobre, ki so drugačne kot druge. To je vse. Mislim, da je to bistvo vsega, da sami najprej upozorimo in taki festivali so poanta vsega tega. Letos manj, drug let več, naslednjo leto še več tujcev pride in s tem se Slovenija lahko zelo kvalitetno predstavi. Vino združuje različne generacije, kar je bilo videti na spoznavanju mešanja raznolikih pijač ali koktejlov. Izkušena barmana sta udeležencem predstavila raznovrstne kombinacije in tehnike mešanja. S koktejl delavnico se je uspešno zaključil vsebinski del letošnjega festivala. Pred slavnostno večerjo in podelitvijo zahval je sklepne misli o dogodku podala predsednica Društva vinogradnikov Slovenske Istre Ingrid Mahnič. Povedala je, da so ravno v okviru projekta Malvazija Turistra zasnovali idejo o skupni blagovni znamki istrske Malvazije, ki je postala tako v Sloveniji kot na Hrvaškem zelo razpoznavna sorta. Mahničeva vidi prihodnost v tem, da Malvazijo kakovostno predstavijo tudi v tujini. Da jo spoznajo, da jo začnejo ceniti, ker je to res kakovostna sorta, kakovostno vino in takrat, ko bo Malvazija povpraševana tudi v tujini in ko bomo dosegli, da bo Malvazija tudi del neke vinske destinacije tukaj v Istri, mislim, da bomo takrat zmagovalci. Organizatorji festivala Malvazija dokazujejo, da so tekom let izoblikovali pravo formulo za uspeh. Nekdaj zapostavljena Malvazija si je končno izborila svoj prostor pod soncem, ljudje jo spoznavajo vsej svoji pestrosti in ji pripisujejo poseben pomen. Pomen združevanja različnih dežel in ljudi.